da me ta nocojšnji obisnice izjemno veseli, ne, čeprav moram reči, da mi bo malo neprijetno v prihodnih vabilih pisati, da po možnosti stole pridesite s seboj. Jure, poglej, rekel si mi, da si glasbene gene podedoval bolj po očetu, ne, ki je velik ljubitelj glasbe, pa tudi ljubiteljski kitarist, tudi pianist. Res je, on kot bil mlad, se je strašno želel postati kitarist, karkoli, kar bi imelo veze z glasbo, ampak takratne okoliščine tega niso dopuščale, bilo je potrebno delo na kmetiji, tako da ni bilo časa za kaj takega kot je igranje kitare, tako da je mogel reči prej za lopato na mesto za kitaro. Eden pomembnih trenutkov za tvoj, bi rekel, glasbeni začetek in razvoj je bil to, da je hiši prišel klavir. Res je. Kdo pa ga je pripeljal? Pripeljal ga je pa gospod župnik Pavle Juhant, tam na zadi. Aha, vero. Želi majce, kar pomahli Pavle. Pripeljal ga je pa kar tako, ker ga ni bil kam dati. Pol je ati začel igrati klavir, ne. Sicer je že igral kitaro, ampak malo se je igral tam. No, ampak to je bilo zelo preroško dejanje, ne? Ja, to je bilo čist nevrjetno. Ja. Ko je on delal, ko je imel oče delal, se ni mogel časa za mene vzeti, ker sem bil mehten 5 let, sem bil star. Ko pa je bil doma, se pa tudi ni mogel časa za mene vzeti, to, ker je za klavirjem sebe. Tako da sem mu vedno zapiral klavir, da je nekaj se s to škatel igrati, z mano se igrali. Ja. Potem pa enkrat sem se pa le vprašal, ne? Če ne ima tako všeč ta škatla, zakaj, kaj je mora biti tako dobro? Jaz odprem klavir, pa sem probal malo in pol, sem kar tiste pesnice, ki sem jih v risankah slišal. Jaz sem strašno rad risanke gledal in potem se te melodije zapomnil, pa sem se jih naučil na klavir. Ne. Potem si si pa zaželil, ne? Da ja, pa se nekak zares učil klavir, ne? Bistu, ne vem, kdo si zaželil, jaz sem pač želel igrati klavir, mama ja pa poslala v glasnici. No, no, se je prav, ne? Potem je bila ena prepreka, ne? Si mi rekel, da s 5 leti, da to niso sprejemali na glasbeno šolo, ne? Ja, srečno so rekli, veste, pa še imamo premlad, ne, ne moramo vzeti. Potem pa moja mama kar letnico ponaredila, letnico rojstva. Bravo, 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 bravo. Super poteza, namreč, ker jaz imam tudi eno tako zgodbo, ne, sam predvisteno več letih, ne. Ja. Jaz imam doma hranem en orumenjev dopis iz Akademije za glasbo, ne. 47 let na tanko je star. Ko se mi je sporočil, da ne morem biti sprejet na Akademijo, ker sem star šele 17 let. 18 let je bil pa pogoj, ne. Ampak jaz sem bil takrat že toliko presepti, pri 5 letih nisem mogel pomizil dalj, ne. Ja, jaz sem šel pa lepo na Akademijo in sem takrat nemo rektorju, da je bil profesor Karlo Rupel, da svoje povedal, sem odločno protestiral in je popustil in sem jo sprejet. Skratko, oba dva so uspešno upravila dano gor. V parih letih študija na nižji glasbeni šoli so te pa prijela tolkala. Kaj pa to bilo? Odhod pa ta želja, da bi postal tudi tolkalist? To je tudi ena dobra. Ja. Moja mama je rekla, lej, če boš ti enkrat, ne vem, muskonter, ja, boš velik, ne boš mogel klavirja sabo nositi. Kako boš pol na žurkah igral? Pa smo rekli, da rabimo nekaj meh, ki je igral kufrček, ne? Kajšno flauto, ali pa violino, to še gre. Ja. Potem pa je mama pogledala na razpis, kjer inštrument se da, pa bi da tam tolkala. A ja, vse to je ti smehen ksilofonček, to lahko vzameš s tabo. Ja, se zelo zbotila, ne? Ja, potem sem se upisal na tolkala, ne, in zdaj je to telemarimbe, ki so še večje odklavili. Ampak zanimivo, ne, da te potem oboje držalo. In klavir in tolkala zahtevajo ogromno časa, ne, ogromno dela, ampak da si to vzdržal in da ti noben inštrument kar ti popustil, da bi rekel, no, dosti je bilo, spoznal sem eno in drugo, se bom pa odločil ali za klavir ali za tolkala, ne. Ne, vse so mi razni ljudje diktirali, daj pusti eno stvar, ki boš lažje delal, če boš se na eno stvar osredotočil,
Sam jaz sem zelo trmast, to imam v genih in ne bi pustil nič, kar se lotim, tako da... Ja, ampak je pa zelo težko, ne, verjetno. Ja, težko je, ampak moram reči, da so mi tolkala malo kot drugi inštrument, zato ker za klavirjem je le po mojem malenkost več dela, pa tisto, ker sem na klavirjem naredim, je v bistvu velja, kot da bi tolkala vadil. Ja, ja. Zato, ker je podobna miselnost in se šteje, kot da bi skoraj, kot da bi tolkala. Tolkala vadim predvsej manj. Malo pa jih povadim, če je kakšen koncert, tako da. Ja. Skratko, bolj priložnostno, ne, to klavir je pa pač tista stalnica, ne. Ja, to. Leto 2003 je bilo v nekem smislu zate prelomno. Zakaj? Takrat si se odločil, da greš na en tečaj, ki ga je vodil profesor Arvo Waldman v Kopru, ne? Moja mama je gledala po internetu, čist informativno, na kakšne polletne šole in potem je sprintala ene par profesorjev in njihovih masterklasov in potem je nesla to moje profesorci. Takrat je bila to že Elizabeta Demšar Zupan. Ja. In potem je rekla, ja, pejmo, ne, zgleda zanimivo, pa sem šel v Koper na seminar profesora Waldmana. Njemu sem se takoj dopadil in mi je rekel, zakaj ne bi prišel v Dubrovnik na poletno šolo. Me je povabil na, za naslednje poletje in potem mi je takoj tudi bilo. No, ampak on je bil tudi tebi zelo všeč, verjetno, ne? Ja, ja, mislim, da takoj so se zaštekli. Tesovela je bilo oboje stransko, ja, ja. Profesor Waldman ti je takrat na tem seminarju svetoval, da bi ti nadaljeval svojim študijem pri profesor Selmi Kiko, ne? Točno, ko smo se srečali v Dubrovniku, je nas enkrat povabil na večerjo, pa je pozdravljen prišla še profesorca Selma Kiko. Ja. On je rekel, no, poglej, jaz ti predlagam profesorca Selma za tvojo novo profesorca. In takrat smo rekli, ja, prav bomo to nekako spelali in tako je bilo pa, ne. Potem, ki pa je učila v Kopru, ne? Ki pa učila v Kopru, ja, ja. Ja, ja. To je bilo sicer malo problematično in razdalja ker huda, tako da smo se potem nekako dogovorili, da je ponavadi ona prišla do Postojne, jaz pa tudi do Postojne, ker to je glih na polovici poti. Aha, aha, da sta si prišla malo nasproti. Ja, tako je. Ja, ja. Ja, in to je bilo pravzaprav ena taka, eno tako pripravljalno obdobje, bi rekel, ne, za kasnejši študij dejansko pri profesor Waldmanu. Ne vem, kaj je bil profesor za bregom, ampak, ja, ampak najboljši je bilo kaj tako. Ja. No, ampak ti si pa bol za bregom, da greš njemu, ne? Nisem sanjal o tem, nisem pa bil prepričan, da bo to kdaj vresničil. Se te bo vresničil, ja, ja, razumem. Ja. V bistvu je potem naneslo tako, da on bi mogel iti, prenehat bi mogel za 65 leti jemati nove študente. In to zaradi tega, ker je v Nemčiji tak zakon, da se do takrat lahko jeme nove študente, potem pa se lahko še doštudira tisti, ki so trenutni študenti in potem konec, potem ne sme več biti v službi. Ampak zato je bila takrat panika in me hitro poskušal gor spraviti in potem smo to tudi uredili. Ja. Tako da sem uradno postal študent še v tistem obdobju. Kljub temu je zdaj potem vzel še ne vem koliko novih študentov, ker je dobil od ministrstva neko odlog, ne? Nekako potrdilo je eno redkih v Nemčiji, ki imajo dovoljenje, da do smrti je nove študente. Ker je nekaj srednjega, ne? Ja. Ja, če vemo, da je celo profesor Ozim pri 65 letih mogel v prav Kelnu končati, ne? In da so potem, to je tudi za študente seveda zelo neprijetno, ne? Ker so potem za njim hodili na Dunaj in v Salzburg in po raznih tečajih po celem svetu in tako naprej, ker so pač želeli pri njem nadaljevati. Ti tega problema na srečo nimaš, ne? Na srečo tako, še nimam. Zato, ker ne vem, mogoče ga bo kdaj prišlo, da se bo premaknil kam drugam. Vem, da planira, da bi delal polovično v Švici, polovično v Kelnu, tako da ne vem, kaj bomo potem. Najbolj bom ostal kar v Kelnu, ker je, pa že Ženeva je malo vseeno zasoljena za moje razmere. Ja.
No, zdaj ti živiš v enem takem trikotniku Ljubljana, se nič noh kelj, ne? Ja. No, v Ljubljani si pač dijak srednje glasbene in baletne šole, tam si upisan kot tolkalist pri našem znanem tolkalistu profesor Borisu Šurbeku, ki je bil desetletja prvi tolkalec v orkestru simfonikov radiotelevizije Slovenija, ne? In je zdaj redni profesor na Akademiji za glasbo, ti si pri njem, mislim, že 4 leta, ne? Ja, točno, zdaj sem v četrtem letniku, letos bom delal maturo iz glasbenih predmetov. No in zanimivo se tudi, da je bil on izvrsten pianist svoje čase. Tudi to vem. Spomnil se ga z neke opatijske glasbene tribune, to je bil en tak festival sodobne jugoslovanske glasbe, kjer je igral en imeniten komad od Igorja Štuheca, ne? In sicer je napisal njemu, seveda na kožo, ne, za klavir in tolkalo. Ne. In je skakal od klavirja k tolkalom in nazaj in tako naprej. To je bila ne samo izvrstna imenitna kompozicija, ampak tudi izredno atraktivna. Ne. In sem se spomnil, da to je kot nalaž zate. Kako pa imaš recimo potem v Kelnu, kjer si čist redno vpisan na visoko šolo, ne, da pač hodiš občasno, to ni problem. Ne, to je v bistvu fleksibilno, zato ker imam status mladega študenta, tako se mi lepo prilagajajo. Kadar pridem, pridem, kadar sem pa doma, je pa samo umevno, da ne morem priti na kuk, ker drugače se gre ne spadem. Mislim, ti tako trikrat ne pride, se mu enostavno našteje se mi. Ja, seveda imaš te obveze in norme, ki jih boš izpolnjevati. Tako da pri meni se pa to sicer da malo pokompenzirati. V stavkih poveš, kdo je to sploh, profesor Arvo Waldman. On je pol Estonec, pol Nemec. Ja. Star je, mislim, zdaj 65 let. Ne, že kar več. 66. Pazi, 20. februarja bo 67, da mu boš vošil. Bom. To vem, temra sem dan samo času smar številke. Pozor, ja. Po številke ja. Se zamešam. No, in on je tam okrog 72. leta, se mi zdi, ne, prišel iz Estonije v nekdanjo Jugoslavijo, ne? Ja, vem, da je prišel najprej v Jugoslaviji učit. Ja, učil je in v Beograd in Novi Sad, tudi ravnatelj je bil nekaj čas. Potem pa je, mislim, da za razvojanje šel v Nemčijo poučevati. Tudi v Sloveniji se je parkrat pojavil, ne samo v Kopru, spomnim se recimo njegovega tečaja na dvorcu Zemono, ki se je končal tudi z nekim tekmovanjem in takrat je bil zmagovalec tega tekmovanja. Naš pianist Vladimir Mlinarič, zdaj nečni profesor na Akademiji za glasbo, sem bil na tem zaključnem koncertu, se spomnim. Praviš, da ima zdaj okrog 25 študentov, ne? Ja, vse bistvo ne vem, koliko jih ima, vem samo, da jih ima ogromno. In da ima še kar nekaj padalcev, ne? In vsako leto še nove. Plus vsi, ki prihajajo k njemu na neke privatne ure in teh je mali milijon, se pojavljajo vsak dan nove face, ki sploh še nikoli nisem videl. In moj pult k njemu tudi, ne vem, zvečer do 9, začne pa že zjutraj ob 9 ali ob 10. Ne. In dela cel dan, kosila pa sploh ne je, ne. Že, ne vem, 40 let. No, v tem času že sigurno pozabil, kaj je to kosilo, ne? Ja, to je sploh pozabil. Je samo zajtrk in večer. Se pravi, nabasan s kondicijo, ne, in on to počne, kot sem rekel, že ne 40 let, ne, včasih je tudi delal, seveda, solistično in komorno karjero, ne, zdaj pa se, kot praviš, izključno posveča pedagogiji, ne. Ja, prej vem, da je imel neke turneje po Rusiji pa po Evropi, pa veliko se dovoljeval z Rostropovičem. Snemal je tudi moderno glasbo, sem mislim, da da nekaj posnetke dobiti. Drugače pa sam sebi označil, da se je specializiral bolj za Beethovna, zato ker je on, mislim, da 6. koleno ali 5. koleno po Beethovnu, se pravi po učencih, se pravi Beethovnu učenic je bil pol ne vem kdo še. Ja, sem videl tisto schemo, ja, da gre, potem, da pride do njega. Ja, ne. Ja, kar je neverjetno. Ne. Tako da on v bistvu je te neke finte Beethovnovske
In to najrajše delam, tudi mislim, da tisti, ki z njemu delajo betona, bojo od tega največ odnesli. Ja. Biti študent tazga izjemnega pianista in glasbene osebnosti, pedagoga, je seveda veliko poseben blagoslov, ki ga ne prejme vsakdo, ne, ravno. Pa me zanima, recimo, ali je, tako kot je to seveda navada praktično po celem svetu, celo na Ljubljanski akademiji za glasbo, ne, če pride še tako dober študent na sprejemni izpit, da ima silno malo možnosti, da bi bil sprejet, če ni prej stvar dogovorjena. Kako je bilo recimo v tvojem primeru? A se ti spomniš, da recimo na teh sprejemnih izpitih, ki so jih delali takrat študenti iz celega sveta, je kdo prišel tako, da rečem, na suho, brez da bi bil z njim dogovorjen v njegov razred? Tega ne vem. Mislim, da se vsi nekaj prej dogovorijo. Samo pri meni je bilo zanimivo. Njega namreč ni bilo v žiriji. In tudi mislim, da ni nobenemu najavil, da bom sploh se tam pojavil. Tako da jaz sem se tam pojavil, odigral in so me sprejeli. Ne. Sem pa izrazil željo, da bi rad študiral z njim. Kako pa je delo recimo pri njem? Razumljivo je, jasno, da je izredno zahtevo, ne se pri takem izboru teh talentov z celega sveta, je to popolnoma logično. Ne. Je na začetku bolj poudarek recimo na te tehnični postavitvi, ki omogoča potem recimo interpretativno svobodo in omogoča, da pač glasbenik lahko tisto izrazi, kar želi, ne, da nima tehničnih ovir, ali gre ta, bi rekel, tehnični in muzikalni del nekako usporedno. Ponovadi začne za tistimi študenti, ki so prvič pri njemu, za eno posebno vajo, ki mi rečemo kar nošenje rok, ne, so klavirje. In to ne bi bilo, da bi se vsak človek odklenil, da ne bi bil slovenskega izraza, zato sploh ne poznam, ukočil. Da ne bi bil zaklenjen. Ja, ja. Ja. Tako da, to je prva stvar, ki jo naredi, hoče pokazati, da ni nobena v bistvu poza na klavirju nekaj, kar bi se mogel človek učiti, da imamo to že v sebi. Umetna, da je naravno vse. Ne, da ni treba se učiti, da je pa prst dvigen tako, pa, ja, pa tak naklon me, pa tako, to, ki ga zakrivi. Ampak on pravi, roke sprostiš, daš na klavir in igraš. Tako kot ti roke gor same padajo, ja, ja. Mišice sproščene in potem tako kot ti roke gor igraš in ne rabiš nobene tehnike se učiti. V bistvu, to je posebnost, da on reče, da vsak mora svojo tehniko razviti. Na naslednjih urah začne dajeti poudarek na poslušanju samega sebe. Najbolj se ukvarja z intervali, se pravi, kako je recimo, če je interval septima, kako je to napet in recimo, kako potekajo fraze, da če je fraza dol, da mora biti najnižji ton, najtišji in take so zadeve. Opazi s takimi stvarmi, pa izjemami seveda. Potem ima posebne trike, ki zdaj ne nameravam čisto razkrivati, ampak recimo, kako se da z pedali čarati. Imamo tri pedale, večina ljudi uporablja vse tri pedale, ampak ne na vse možne načine. Da so tudi za demperi veliko trikov delati, niso za brez veze eni za dvemi zobčki, eni za enim, eni so kvadratni, eni na U. Tako da to ima vsaka stvar ima svoj trik, ki se ga da uporabiti, samo to ne vejo mnogo. Kakšni so pa kaj pogoji za delo na Akademski visoki šoli? Pogoji so kakor toliko dobri. Samo vsako leto navadi, ne vem, 300 novih Azijatov in tam skačejo po sobah in vežbajo ko norci, tako da je težko dobiti prost klavir. Ne? Čeprav jih imamo same Steinway, mislim, da jih je čez 200-300 Steinwayov, študente je pa ogromno. Ne? Mislim, težko je priti do klavirja, če imaš pa svoje finte, pa tudi najdeš klavir. Ne? Ali treba prijatelj z vratarjem, ko daj. Vem, da nisi samo ti s profesor Valdbo zadovoljen zelo, ampak tudi on s tabo. Ne? Bral sem neko priporočilo, ki ti ga je napisal za štipendije potencijalne, ne? Za naprej, za tvoj študij in govoritem o tebi v samih superlativih. Ne? Ja, mogoče malo pretirava. Ne, pri takih priporočilih se vedno pretirava. Ne? Ja, ja. Tudi jaz, ki jih pišem, zelo veliko. Zdaj je seveda malo lepše, napišeš, ker pač mlademu glasbeniku želiš, da tako štipendijo ali karkoli že prosi, dobi, ne. Ampak en tak velik pedagog in glasbenik, kot je Valdma, seveda si ne more dovoljiti, da bi enemu poprečnemu študentu trosil neke superlative, ker to lahko marsikdo prebere in si v tem tudi svoje misli. Tako da mislim, da si ti res drag in da zelo spoštuje. Jo, kar je seveda zelo prijetno.
V eni vasi, tam blizu Kelna, prišli so poslušati mnogi zanimivi ljudje, večinoma upokojenci, starejši politiki in tako dalje. Potem bi tam en gospod je prišel in je vprašal, kdo pa je ta. Ne, meni je bilo pa všeč, kako on igra. Se prav zame se je pozanimal pri te gospe, ki je bila šefica pri koledžu. In ona mu je malo razložila situacijo, ne, on je pa iz Slovenije, pa potuje gor in dol in tako dalje. In zdaj pri profesorju Valdni. Tako da je potem kar sam ponudil, rekel, ja, se lahko pa pri nas spine. In pa so mi ponudili celo podstrešje, mislim, imam podstrešje za sebe. 15 minut ven iz mesta se moram peljati z vlakom. In so blazno prijazni. Lahko jem pri njih, lahko vadim pri njih. Sicer vadim ne toliko, zato ker imajo tudi nekaj otroke v družini. Ampak so res neverjetno prijazni. Neverjetna gesta, ne? Tako da, da sem pri njih lahko v bistvu kot družinski član. Vse je brezplačno. Neverjetno, ne? V njih stanujem, jem, še pridejo po meni letališče. Mislim, res neverjetno sem. Kajeno, zdaj zaključuješ četrti semester, ne? Ja. V Ljubljani te čaka matura, ne? Ja, ampak zaenkrat samo glasbeni predmeti. Aha, aha. No, ampak zanima me, kako vidiš svoja nadaljna leta, verjetno. Najprej želiš seveda v Kelnu zaključiti pač to visoko šolo. Mislim, da mi je najprej cilj, da zaključim gimnazijo tukaj v Sloveniji. Potem naslednji cilj mi je, da zaključim fakulteto. Pod to spada potem kasneje še tolkalo. Mislim, da bom nadaljeval še s tolkali, ampak najprej se moram rešiti gimnazijo tukaj v Sloveniji. Ko bo tega konec, bomo več časa za vadenje. Tako da si lahko takrat umislim še faks na tolkali. Sigurno bom delal še po diplomski študiji, najbolj kar pri mojemu profesorju v Kelnu. Mislim, da tudi dirigiranje, to se mi zdi ena taka pametna poteza. Potem bomo pa videli. Neko pedagoško žilco imam, samo bi raje še koncertiral kot učil, tako imam tendenco. No, za učenje je še vedno dovolj časa. Ja, seveda. Ja, tako da to lahko pride potem, tako, na stara leta. Tako, kasneje. Čeprav zelo mlad si, izredno kompletna glasbena osebnost. Igraš klavir, posvečaš se tolkalom. Zelo te zanimajo, ampak utančine, teoretični predmeti. Videl sem v tvojem bogatom kurikulumu, da si na zadnjem tekmovanju tem si ga prijel vse možne točke na tekmovanju iz solfeggia. Zraven si tudi improvizator, kar je ena izredno redka kategorija pri nas in roko na srce. Tudi pedagogov, ki bi to spodbujali, to smer je bore malo pri nas. Ne? Moram reči, da življenje še nisem kakšnega videl. Ja. Jaz recimo se spomnim profesor Brletičeve, ne? Ki je, samo ne vem, če jo ti poznaš, to je starejša gospa, ki je že v pokoju, ki je to izjemno spodbujala pri svojih študentih, ne? In so to zelo uspešno počeli, ne? Ampak sicer je pa tega zelo malo. No, in se mi zdi lepo, da bi predno nam pobegneš iz modrega salona, ne, boš pa izpolnil obljubo, ki si mi jo dal, in sicer, da ne boš nekaj zaimproviziral. Prej sem te prašal, če lahko poslušalcem povem, v kakšnem stilu ali pa na kakšno temo boš improviziral, si rekel, ja, najbrž nekaj v zgodnem romantičnem stilu, ampak raje še tega narečem, ker mimo gradebe lahko kam drgam še zanese, me potem prijeli za besedo. Skratka, odr je ponovno tvoj,
improviziraj, v katerem stilu želiš, mi bomo prepričani, da sem uživali.